se pa ta ladja kar premakne. Pa v prtljažniku se tudi vse premakne. Tole za nama je nov Audi A6 in ja, dejansko ga mava na testu. In jaz sem spal samo 4 ure na tist dan, ker sem našel jaskat. V današnjem vlogu se bova posvetila samo zunanjosti in voznim lastnostim tega avta. Ker tale Audi ima sem manj problem, da ima preveč opreme, da bi strpala ven vloh. Prva, najbolj očitna stvar, ki definira tega Audi, je zunanji S-Line paket. Avto je bolj športen, bolj agresiven in ima en kup dodatkov na sebi. Še bolj do izraza pa pride ta S-Line paket na zadnjem delu. Čeprav, tele izpuhi so tukaj samo za okras. Pri novi A6, ki so prenovili tudi obliko luči, so zdaj še malo bolj agresivne. Na voljo pa imate v bistvu LED, kot so tele, pa še dodatna stopna so pa matrični. Tukaj spredi v maski sta dva pokrovčka za radar in pa laser, ampak če mene vprašaš, zgleda vse skupaj kakor ena provida, a ni, no? Nov Audi A6 je v bistvu narejen na platformi od Audi A8, njegovega starejšega brata, bi lahko rekel. Če niste nek hud poznavalc Audijev, halo hiter zamenite za ta velik A8, ima lepa silhoveta luči, sekvenčne žmihavce, lep daljinc, pa še prtlažnik lahko odpreš na daljinca. In tokrat mi je rata. Preden začneva govoriti o voznih lastnostih tega Audija, je treba poudariti par stvari. Ta Audi je opremljen s quattro sistemom, štirikolesnim krmiljenjem in sedi na zračnih blazinah. Pa pod pokrovom skriva 3.0 dizel, šestvalnik. Tile nove dizelski motori so nekaj posebnega par Audiju, ker gre tudi za v bistvu nek mehki oziroma blagi hibridni sistem. Ima 48-voltni starter generator tehnologijo, ki je v bistvu razvita v hidri, in nekako mogoče avtu večjo moč pri pospeševanju, pri zaviranju in s tem tudi polni tole električno baterijo. Vse to pripomore k manjši porabi goriva, pa tudi manj izpustov, kar je pa fajn za okolje. Pri štirivalnih 2.0 dizelskih motorjih pa ima hidrija še en sistem, ki se mreče prebojni sistem za hladen zagon dizelskega motorja, pa domače je to nekako preračuna računalnik, koliko goriva moraš ti porabiti oziroma avto porabiti in ga da točen tok, neč več, neč manj. Ti, ampak so pa kar pametni tle v hidriju. Ja, bel odnajo. Tem Audiju je na voljo tudi izbor različnih voznih profilov, s katerim nadzorujemo trdoto in višino zračnega vzmetenja, ker se avto med vožnjo tudi prilagaja, potem odzivnost stopalk pa odzivnost volana, pa tudi delovanje quattro pogona, ki v bistvu prenaša moč med sprednjimi in zadnjimi kolesi, odvisno od oprijema, pa tudi načina vožnje, pa tudi štirikolesno krmiljenje ima tukaj prste vmes, v bistvu pri nizkih hitrostih se zadnji par koles obrača v nasprotno smer, pri višjih hitrostih pa v enako smer, tako da potem v bistvu podaljša medosno razdaljo oziroma vsaj občutek in je tudi vožnja bolj udobna recimo na avtocesti pri tistih dolgih ovinkih. Pri nižjih hitrost se tale obračalni drog izredno zmanjša, kar pa pride blizu karakteristikam Audi A3 oziroma mislim, da je sem za 1 meter slabši, kar je dober. Napričakuješ, da se bo avto tukaj hiter okruh obrnil? Zato se treba lih malo navaditi, ampak enkrat to osvojiš, je pa prav mači kašelj, res. Ja, sploh recimo zdaj, ko sva šla čez vršič gor in dol, res, kakšen ovink te prav presenet, ko malo preveč obrneš volan in se avto pol, kar malo preveč noter obrne in se moraš kar popravljati, ampak ko se pa navadiš, tako, ko si rekel, že je pa zadeva res vrhunska in če bi danes kupoval avto, bi to zadeva res hotel imeti. Zdaj pa mene nekaj zanima, ti si s tem avtom že preživel nekaj ur in naredil kar par kilometrov, kakšna je pa poraba, glede na to, da je to 3-litrski šestvalnik, pa da ima še štirikolesni pogon, pa avtomatski menjalnik, zihar se to vse pozna. Zdaj v bistvu vsak bi pričakoval, da ima šestvalnik res ogromna poraba, ampak v bistvu sploh ni tak, zdaj recimo relacijsko Ljubljana Idrija pa nazaj, je taka čist normalna vožnja 6 litrov, kar se pa meni zdi pohvalja vredno. V zadnjih parih letih je ratu trend, da skozi govorimo o teh asistenčnih sistemih in pomagalih. In tudi danes ne bova izjeme, zato ker ta Audi je izjema sam po sebi, ker ima toliko stvari noter.
Se pravi, parkirni senzori, parkirne kamere za pogled cel avta, cele okolice, vseha. Radar, laser, ki pač nadzira ta dogajanje pred vozilom, pešce, kolesarje, avto, vse to spremlja in je vožnja po avtocesti že skoraj dolgočasna. Ja, v bistvu ima tudi par stopenj avtonomne vožnje, dejansko se drži sredine pasu, sposoben se je tudi ustaviti v primeru zastoja in potem sam speljati naprej. Pa nadzor mrtvega kota, če slučajno spregledate kakšno vozilo na cesti, da je v vašem mrtvem kotu. Ampak najbolj zanimiva od vseh teh stvari, ki so jih pa naštela, je pa siguren sistem parkirnih kamer. Ma štiri, eno spredi, eno zadi, pa v obeh ogledalih prstran, ampak najbolj zanimiv del tega je, kako je ta zadeva v bistvu prikazana na zaslonu. Kaj tazga jaz v bistvu uživo še nisem sprobal in me je bilo na začetku kar malo strah, a je to realno, a se to obnese, ampak zaenkrat po kratki uporabi lahko rečeva, da wow, jaz sem res presenečen, kaj da bi bil v eni igrci. Tako virtualno doživeti res. Nažalost se tudi najin čas za tale audio test izteka in če še koga zanima slučajno, koliko tak Audi sploh stane. Pred parimi dnevi sem se malo igral v njihovem konfiguratorju in lahko sam rečem, pejte še vi probate enega sestaviti in če vam to ustreza, pa ste kar na dobri poti. Pa prašte za popust. Ampak sva pa že na začetku vedela, da taka stvar pač ne more priti po cen, zato ker je zadeva res konkretna in je presenetla v vseh pogledih. Ja, ampak če ste mislili, da je zunanje zanimiva povozna dinamika, pa čakajte, res pa čakajte, naslednji vlog, ki pride še notranjost. Ja, Mida bo zdaj posnela še notranjost in vse gadžete, ki jih skriva vseb tale Audi. Subscribejte, če še niste, pa se vidimo v naslednjem vlogu. Čau!